Živijo, moje ime je Renata Kekovič, in sem avtorica knjige V iskanju ljubezni, blogerka, snemam pa tudi oddaje za YouTube, Coffee with me, gostje so večinoma uspešne ženske iz Slovenije. Tako da, kar se Žana tiče, ga spremljam že nekaj časa preko Facebooka, zdaj letos me je pa povabil tudi k sodelovanju, da vodim dogodek zaslužek na internetu, ki ga je organiziral Žan. In moram reči, da sem bila zelo zadovoljna s samo izvedbo z znanjem, ki so ga pač predavatelji prenesli na nas. Žan je pač res odličen v organiziranju dogodkov kot predavatelj, vidi se, da se spozna na zadeve, ki jih dela strokovnjak za Amazon, tako da kakorkoli, s katerim koli poslom nekako pač se ukvarjate, bi definitivno priporočila Žana, ker je res vrhunski marketinški strokovnjak, recimo, evo, jaz, ki sem ga vprašala, kako lahko izboljšam svojo spletno stran, nastop mi je takoj v eni minuti mi je dal, ne vem, najmanj 10 idej, tako da, kar se tega tiče, je res vrhunski, zdaj, če hočete pač poglobiti svoje znanje s področja marketinga, udeležite se Žanovih dogodkov, vrhunski so, ne boste razočarani, odšli boste polni znanja, dobre volje, seveda pa tudi ga priporočam kot mentorja, tako da, lepo se imejte in srečno!